midva smo v pisarne hodila zjutraj ob 2, 3 s pidžamo, ob 6 na zajtrk, ko se bo oče umaknil, bo to sigurno propadlo, ne bo to funkcioniralo. Kaj če ti pa ne uspe? Vseh podjetij skupaj v skupini zaposlujemo 100 ljudi, realizacija skupna v vseh družbah pa mislim nekje 24 milijonov. Nikoli si tega nismo predstavljali, 10-15 let dejansko poslujemo res čisto brez kreditov. Lep pozdrav v novem SBC-jevem podcastu, tokratna poslovna zgodba pa prav zanimiva. Priznam, da sem sam že imel malce več možnosti, kot jo boste imeli vi potem na koncu, seveda tudi spoznati zgodbo današnjega gosta. Najprej prihaja s Koroške. Če si Korošec, potem to že nekaj pomeni. Saj veste, če jih poznate, so to ljudje zelo trdno voljo in zelo, zelo odločni, pa na koncu tudi uspešni. Potem druga stvar, ki je pri današnjem gostu zelo zanimiva, je naslednik in že ima naslednika. Predstavlja družinsko podjetje, ki se je začelo, se bo sam povedal, ampak popolnoma drugače, kamor ga je odpeljal danes on. Je izjemno skromen, samo ves čas govorim, da ni potrebe za to, in predvsem zelo usmerjeno to, kaj želi doseči. Tomas Mori, en lep pozdrav, živjo. Pozdravljen. Se bova tikala, a ne, ker se zdaj kar dobro poznava že eno leto. Pa še eno stvar se kar zdaj na začetku domeniva, jaz te bom spraševal, ti pa ne bodi preveč skromen. Bom poskušal. Boš poskušal. Dajva najprej povedati. Podjetje Fridro prihaja res s Koroške. To je podjetje, kjer na enem mestu industrija dobi vse tisto, kar potrebuje, da lahko deluje. To je moj uvod, ajde nadaljuj. Dejansko res, podjetje Fridro je dejansko ponudnik potrošnega materiala za industrijo. Želimo ponuditi komplet za industrijo potrošni material plus storitev, ki jo ponujemo. Zdaj, glede na tvoja leta, sem rekel, da si že naslednik in imaš naslednika, koliko časa si v podjetju? Jaz bom letos imel, mislim, da 30 let čiste delovne dobe, bil sem pa že tudi v srednji šoli prisoten v podjetju, v pomoč očetu. Zdaj, še pri imenu se malce ustavlja, ne? Zanimiva zgodba, mogoče se začne res že pri imenu. Fridro, kaj pomeni? Ja, dejansko to je ena zgodba. Podjetje Fridro je nastalo dejansko 91 leta. Oče je vedno imel željo, da bo šel v podjetništvo. Takrat je bila možnost pri samosvojitvi. Mama je pa že prej imela skozi frizerski salon in oče, ko je šel v podjetništvo, na začetku ni vedel dejansko, s čim se bo ukvarjal, ali bo šel v to smer, kaj danes delamo, ali bo imel drogerijo. In dejansko ime samo je nastalo potem iz skrajšave frizerstvo, fri kot frizerstvo in dro kot drogerija. Ime smo obdržali, poslovanje je pa čisto drugo, kot pa je bilo zamišljeno. Potem sem prav na začetku rekel, da tako kot se je začelo, pa danes je v bistvu res kar velik preskok. Velik preskok, ja. Zdaj, če se vrneva res v leto 91, ko si bil ti še srednješolec, kako se je vse skupaj začelo? V SBC-ju je en kup enih družinskih podjetij, kjer se je res začelo vse v dnevni sobi ali pa v garaži. Kako je tvoj oče začel s podjetjem? Pri nas je dejansko začelo v dnevni sobi. Dejansko v dnevni sobi oče postavil prvo pisalno mizo in tam se je zgodba začela. In od tam naprej je potem razvijal so zgodbo. Jaz bom rekel, sem se tudi dokaj hitro priključil podjetju. V srednji šoli sem začel pomagati, tako da sem dejansko začel pridobivati te izkušnje, kar mi dejansko v poslovnem svetu največ pomeni. Dejansko sem imel to možnost, da sem se učil ob očetu res in da mi je dal to možnost. Kakšna dela si opravljal tam na začetku? O tem, kaj danes počneš, prideva še. Na začetku dejansko, takrat še računalnikov, mi smo začeli čisto brez računalnikov. Mi smo na začetku ponudbe, računi so se pisali ročno na pisalnih strojih. To je čisto drugo poslovanje, kot pa je danes, recimo. In začetki so bili dejansko čisto ne digitalni in vse bolj ročno delo. A si bil prvi računalničar v firmi ti? To je res. Ko smo dobili prvi računalnik v hiši, to je dobil moj prvi računalnik, ko sem ga kdajkoli dobil v življenju. In dejansko prvo leto sem res izkoristil za tisto, kar sem bil prikrajšan v mladosti, da sem res igral mogoče igrice malo več, ampak na to sem pol pa začel kar hitro z
postopoma z fakturami, z določenimi carinskimi papirji smo jih začeli delati preko računalnika in to so bili moji začetki, bom rekel. A veš, če se danes ozreš nazaj, lahko rečeš, da si bil prvi, ki je digitaliziral podjetje. Se hecno sliši, ne? Hecno se sliši, je pa res, dejansko, da prvi koraki so bili to, kar smo začeli v podjetju delati na računalniku. Zdaj, ko sem se pripravljal na ta pogovor, seveda malce povprašaš tudi okrog, nekaj si tudi sam že povedal na kavarni, na primer, ko si svoje znanje, svoje izkušnje delil tudi ostalim podjetnikom, predvsem mladim. Urnik je ena stvar, ki me pri tebi mogoče še zelo navdušuje, ker si kot da bi bil nek starega kova podjetnik, ne ta modern. Kakšen je tvoj urnik bil že od takrat, ko si bil v srednji šoli, pa si ga obdržal vse do danes? In pri nas je dejansko bilo skozi, oče je bil skozi, bom rekel, še danes deloholik in pri njemu, on je bil v pisarni že zjutraj ob 1, 2. In ko sem jaz temu sledil, sem mu začel nekako to zgodbo tudi kopirati in midva sva v pisarne hodila zjutraj ob 2, 3 s pižamo, ob 6 na zajtrk, se preobleči pa naprej v službo. In še danes, dejansko jaz sem danes sigurno 15 do 5 v pisarni, pa vem, da to ni normalno in marsikdo bi to rekel, da to niti ni dobro podjetništvo, ampak jaz sem tega navajen in to vprašanje, če sem to odvadil tega načina dela. Kaj, prideš zjutraj 15 do 5 v pisarno, kako izgleda pol ta prva jutranja rutina? Prebereš najprej vse stvari, prva kava? Prva kava, prečekirati stvari, urediti stvari, katere lahko urediš, potem pa normalni delovnik se začne takrat. Zdaj moram vprašati, oče še vedno hodi v podjetje? Oče takrat, ko je predal podjetje, zdaj ne vem, koliko je to zdaj nazaj, sicer 7 let, ko je predal podjetje, ko sem podjetje prevzel, bom tudi reči, vsaka čast njemu, da je dejansko bil v stanju toliko odklopiti, pa res se čisto izključiti iz vodstvene strukture. Ampak oče še danes, če je doma, on še danes pride v službo, še danes dela svoje delo, pride res zjutraj ob 6, dela do 2, gre domov ob 4, se vrne in to od ponedeljka do nedelje. In vsaka čast, res. O tej predaji poslov, podjetja in tem bova še govorila, če se mogoče samo vrnem še malo nazaj, ko si rekel, kako ste začeli, kje ste danes, koliko imate zaposlenih, kakšen promet delate in niste samo v Sloveniji, ampak še na 6 drugih lokacijah po Evropi, a ne? Točno tako. Dejansko sam začetek je bil oče začel sam, danes smo prisotni, glavni sedež firme je vseeno v Sloveniji, drugače imamo pa podružnice Hrvaška, Bosna, v Srbiji imamo 3 podjetja, Makedonija, Bolgarija. Vseh podjetij skupaj v skupini zaposlujemo 100 ljudi, nekje realizacija skupna v vseh družbah pa mislim nekje 24 milijonov. A sta si z očetom kdaj predstavljala te številke, to velikost v resnici, ne? 100 ljudi, 6 lokacij, skupina, ne? Zdaj res, probi se poskusi se vrniti v tisto dnevno sobo, tiste prve začetke, pa če pogledaš današnji rezultat, no. Nikoli si tega nismo predstavljali. Jaz bom rekel, meni je želja vedno bila graditi podjetje. To mi je vedno bila taka tiha želja in k temu sem vedno stremel. In na tem sem gradil. Dobro, lahko bi bili še večji, lahko bi bili še manjši, ampak dobro. Sem zadovoljen z velikostjo podjetja, ki ga imamo, pa. Kaj je bilo ključno, mogoče najprej pri prvi selitvi, da si rekel, okej, gremo čez mejo? Kaj je odločalo pri izbiri, pa tudi pri želji, da se v bistvu širiš? A je bilo to, kar si dosegel v Sloveniji, kar ste dosegli v Sloveniji, maksimum, pa veš, da moraš iti v bistvu tako kot vi tudi čez mejo, da se širiš? Zdaj, prva možnost je pri nas iskati dejansko v Srbiji, ker pač takrat so določena slovenska podjetja selila svojo proizvodnjo v Srbijo
In takrat se je pokazala neka možnost, da tam začnemo. Začeli smo, dobavljati, takrat iz Slovenije v Srbijo brez podružnice. Je pa bilo samo naključje tudi, bom rekel. Moraš imeti v življenju, moraš imeti tudi neko srečo ali pa dan trenutek, potem pa tudi normalno moraš tvegati, pa moraš imeti srečo. Se je pa glih takrat tudi javil en, kolega, trenutno direktor enega podjetja v Srbiji, se je takrat javil k nam v Slovenijo, da bi pač on prišel delat v Slovenijo. In smo se dokaj hitro z njim povezali, oče z njim napravil takrat prvi sestanek in, tako se je zgodba hitro odvila in on dejansko je potem, začel v Srbiji. Prvo je začel sam, videli smo, da tako ne bo šlo, in nato smo prevzeli podjetje, smo mi investirali in tako smo začeli dejansko mi graditi zgodbo v tujini. In, je nujno zelo in je zelo dobra poteza, da smo se podali v tujino, ker nam je ta tujina dejansko dala malo večji obseg, poslovanja, kar pa ti daje večjo moč na trgu. Pri dobaviteljih, pri vsem ostalem ti dejansko da dosti večjo moč in si postavljen čisto drugače. Veš, to zato sprašujem, ker ko sem rekel, da industrija dobi na enem mestu vse, zdaj ste toliko razširjeni, a ste velik igralec. Če bi na primer prišel nekdo, ki bi želel konkurirati z vami za to ponudbo, zdaj ste, lahko rečeš, že kar velik igralec, na tem tržišču. Dobro, relativno velik igralec. Okej. Sigurno se trudimo, da smo dobri, da smo konkurenčni. Sigurno lahko rečem za podjetje, da smo lahko konkurenčni, da smo konkurenčni. So pa sigurno globalni playerji, ki so dosti večji, ker imajo tudi dosti večje trge, kot pa jih imamo mi. Ampak bom rekel, vseeno sem zadovoljen. Rekel si, lahko bi bili manjši, lahko bi bili večji, pa 30 let v podjetju, 10 let imaš vsaj še, potem bo morda sin stopil v tvoje čevlje. Je še kakšen trg, ki bi ga rad osvojil? Ja, moj fokus je bil, bom rekel, že par let nazaj, da bi dejansko malo bolj hitro širili trge. Ampak sem malo zaostal, ker sem si dal cilj, da prvo res postavimo vse te trge, ki jih imamo zdaj, na zelo stabilne, temelje, pa potem gradimo naprej. Ker vseeno vsak trg, ki ga odpiraš, potegne nekaj za sabo, ima neki riziko, so dosti velike investicije in, rajš malo zabremzamo, pa če bomo potem možnost, potem nadaljujemo. Ali se vsaka podružnica oziroma vsak del skupine poplača v, ne vem, 3, 4, 5 letih, koliko časa potrebuješ za investicijo, da se povrne? Da se investicija povrne, jaz pač gledam takrat, meni se investicija takrat povrne, ali pa rečem, da je podjetje zdravo, ko postane čisto samostojno, ko ni več odvisno od matice. In, takrat jaz rečem, da je firma samostojna in, pozitivna. Zdaj, ta cikel je realno gledano nekje 10 let. Da spraviš podjetje na ta nivo, pa da se ti to povrne, rabi svoj čas. Tako da, če bi rekel, na kratkoročno, da bi planiral da bi računal samo na denar, ni to. Ni cilj, niti ni fokus bil nikoli, ampak je bolj razvoj podjetja pa. So kakšne zanimive zgodbe, ko greš, ne vem, v Srbijo, Bolgarijo, Romunijo? Zdijo se mi trgi, kjer se lahko marsikaj zgodi, ko pride, ne vem, nekdo tja odpirati podjetje. A je bilo kaj takega, kar rečeš, tole ne bi ponovili, tole bi naredili drugače, kaj takega se v Sloveniji ne bi zgodilo? Pa niti ne, to nisem imel nobenih slabih izkušenj s tem odpiranjem podjetij v tujini. To bom rekel, da do zdaj res, je potekalo vse brez nekih večjih problemov. Večji izziv ti je, ko doma daš na mizo, idejo, da bi odpiral podjetje v tujini, pa ko ti doma rečejo: "Pa zakaj rabiš to? A ti je to potrebno? Saj imamo vse." In to bom rekel, to so večji izzivi, ki sem jih imel, pa bom rekel, taki
čustveno zelo močni, ko moraš se nekaj odločati, ko prvi sam narediš tisti film, ne, ni ti treba. Pa se na koncu vseeno, sem se vedno odločil po svoji volji, ker vem, da je to za podjetje nujno zelo, pa da je bilo to potrebno. Saj na to imaš podporo družine, ponovno ti stojijo ob strani, ampak tisti prvi korak ti vsak reče, zakaj ti je treba. Še več boš delal, še manj te bo doma. Res je, ampak dejansko podjetje pa potrebuje to. Za razvoj podjetja, za rast potrebujemo to. Zdaj si omenil družino, pa bom kar izkoristil tvojo ponudbo, da se o tem malo pogovoriva. Ko sta z mamo in oče začenjala svoje podjetje skupno, najprej seveda, kaj je mama mislila o tem podjetju? Ker kaj je tvoj oče prej počel, preden je 91. Oče je prej delal v železarni. No, in ko je prišel domov in rekel, zdaj bomo pa mi doma tole počeli, kakšna je bila ta debata? Kako je to v bistvu v družini sploh se začelo? Čisto točno težko reči, ampak mislim, da pri nas to nikoli ni bila težava, ker oče je že prej imel popoldansko obrt, tako da je skozi bil delavni in on je imel fokus, on je vedel, da bo šel v samostojno pot, ko bo prilika za to. Se pravi, on je že bil prej v železarni zaposlen, popoldan je pa skozi delo. Je imel popoldansko obrt in tako da to je pri nas bilo skozi ta privatni sektor, mama frizerka, oče tudi bil aktiven. Tako da je bilo to nekaj že znano. In potem, ko si ti vstopil pa pomagal in tako naprej, zdaj prideva na tiste mogoče zelo pomembne stvari. V Sloveniji imamo en kup družinskih podjetij, ki so ravno v tistih letih, zdaj če so od 90. začeli, ne, in potem predajajo. Kako je prišlo do debate morda najprej, pa potem tudi do vseh ostalih stvari, kjer se je izteklo, da je oče rekel, v redu, zdaj boš pa ti, Tomas, prevzel podjetje, ti boš lastnik, direktor, jaz se bom pa umaknil oziroma te bom pustil pri miru. Če je bilo tako? Je bilo tako, ja, ampak kot sem že prej omenil, z očetom sva skozi sodelovala v podjetju. Jaz sem dejansko rastel s podjetjem, z očetom sva tam bila dejansko skupaj, kot direktor, kot oče, kot najboljši mentor, prijatelj. In je to bila res neka zgodba, ko se je razvijala skozi vsa leta in prvo pomagaš, pol sem postal direktor, se je on upokojil, smo vseeno delala še skupaj. No, to je pač prišel čas, ko je rekel, zdaj se pač umikam, podjetje predam in bom rekel, saj planirano je itak bilo, ampak vprašanje samo časa. In je pa to res, tudi še enkrat poudarim, vsaka čast, da se je toliko lahko umaknil, res, da se je čisto umaknil, da ni bilo tistega dvojnega vodenja pa vtikovanja več v podjetje, pa da sem res imel čisto svojo pot nadarno za razvoj, pa nikoli kakršnikoli. Enkrat mi je nekdo rekel eno tako zanimivo modrost, ko gre za predajo družinskega posla. Če ti gre dobro, ti vsi rečejo, saj to je vse tvoj oče naredil. Če ti ne gre dobro, pa vsi rečejo, saj ni čudnega, ne, saj se je vedelo, da sin bo tole zafural. Kakšna je v resnici odgovornost, ko prevzameš družinsko podjetje, ko prevzameš nekaj, kar je na primer oče postavil? To, kar si rekel, popolnoma drži. In to je napačno mišljenje vseh ljudi, tudi razmišljanje prej, recimo, če se svojo kožo postavim, tudi prej, ko sem delal. Dostikrat sem od raznih sodelavcev, raznih ljudi od zunaj ali tudi bližnjih ljudi slišal, ko se bo pa oče umaknil, bo to sigurno propadlo, ne bo to funkcioniralo. In dejansko, ko pride ta dan, pa kljub temu, da dobro firma stoji, te je strah. Zato, ker si vseeno imaš neki pritisk odzadaj, kaj če ti pa ne uspe. In to, da ti ne uspe, vedno znova poudarjam, to ni odvisno od posameznika. Lahko je tudi, ampak je dosti od zunanjih virov. Lahko da je kriza v tistem trenutku. Jaz sem podjetje prevzemal takrat malo pred korono. In če bi v tem času bilo, recimo, da bi res podjetje več faktorjev vpliva lahko na trenutek, da podjetje ne uspe. In ni
vedno krivec tisti, ki je prevzemnik, ampak je zunanja okolica, ali je to gospodarske razmere. Saj sami vidimo, kakšne so trenutne gospodarske razmere in zelo težko vplivaš. Tako da to bi se moglo spremeniti in namesto negative dati naslednikom bolj pozitivne energije. Saj bo, ker vsak ima svoj način vodenja in vsaka generacija se bo podjetja spremenila, vsaka generacija bo imela svoj način vodenja. Tudi okolica se spreminja in s tem tudi način vodenja. Zdaj, zelo podobno zgodbo, kot si jo ti živel, živiš v bistvu zdaj samo v ponovljeni varianti, ko imaš sina tudi že v podjetju. On je naslednik, ne, ga to zanima. Kako je ta del se začel v resnici? Kdaj si ga priključil, kako je vse skupaj šlo, in kje sta danes s tem odnosom? Kakšne stvari v bistvu mu predajaš, kot si jih ti dobil od očeta, pa tudi mogoče kakšno stvar drugače, kot si se ti naučil ali pa videl? Ja, to je res. Sin je zdaj, mislim, na 5 ali 6 let v podjetju. Malo drugačna zgodba je takrat, ko sem jaz vstopal v podjetje, ker pač takrat smo bili zelo mali. In jaz sem imel res očeta skozi vse. Jaz sem hodil z njim skozi in sem res to znanje prevzemal, pa sem se lahko učil vse detajle. Jaz sem na to rastel s podjetjem in s tem tudi spoznal res vsako delo v podjetju, vsak korak v podjetju in mi je zato tudi mogoče lažje. Zdaj sin vstopa v podjetje, ko se pač je razvilo, pač je začel v svojem nekem delu, neki ekipi je začel, bom rekel, Po lastni želji ali po lastni želji. po lastni želji? Po lastni Okej. želji, čisto po lastni želji. Ima interes v podjetništvu, kar me zelo veseli. Je pa dejstvo, da je še pot dolga, da spozna vse cikle, da je delaven, to vidim, to je prevzema, saj bom rekel, določene stvari in verjamem v zgodbo. A imata v službi odnos direktor oziroma lastnik zaposleni, ali se to pravzaprav ne da, sta oče in sin? Vedno ima oče in sin v vsakem pogledu. Jaz tudi znotraj podjetja imamo zelo odprto komunikacijo z zaposlenimi, tako da tu ni neke težave, tudi z sinom nimam. Je pa res, da sem pa strog, to pa definitivno povem, in sem zelo naporen včasih in tudi vsaka čas otroku, da tudi to jemlje, da ne jemlje toliko osebne te stvari in da komunikacija teče res zelo dobro. S Koroške to je včasih tudi slaba stvar, zato ker kamorkoli se odpeljete, sploh glede na to, kje vse imate podjetje, je pot kar dolga. Govorite o poslu, o športu. Ampak redko kdaj, da gremo skupaj. Redko kdaj, da gremo skupaj na pot, se pravi, ker so najine zadolžitve čisto drugačne in redko kdaj, da gremo skupaj. Je pa res, če smo z družino skupaj kot družinsko podjetje, tudi žena je vključena v podjetje, so teme, 80% teme je o podjetju, tudi zvečer, tudi popoldan je dosti te komunikacije o podjetju. Želim pa sigurno, tudi sama veta, tudi da dejansko zvečer težkih tem o službi ne želim izpostavljati, zato ker je potem noč zelo kratka, ali pa sploh ni. Zdaj, če mogoče rekel si sam zelo strog, oče te je naučil tudi te delovnih navad. Katere so tiste vrednote, ki jih tudi sam morda najbolj ceniš pri svojih zaposlenih? Ali pa si jih želiš? Ker vem, da danes je imeti dobro ekipo nekaj najboljšega za posel in s tem je v bistvu največ dela. Največ, kaj mi pomeni, je sigurno spoštovanje. Spoštovanje mi je ena vrednota, na kateri želim, da gradimo vsi v podjetju in tudi osebno sam želim na tem zelo dosti graditi, ker če imamo to, potem mislim, da imamo vse ostalo. Ker spoštovanje moramo imeti ali do zaposlenih, ali do
do vodstva ali do kupcev. Mislim, do vseh imaš spoštovanje, ker potem si tudi zanesljiv in vse ostalo. 100 ljudi imeti v podjetju, pa niti ne vseh doma, ne, ampak kar drugje, a je to zelo zapleteno, a je to zelo naporno. Naporno zna biti, če ne zaupaš. Jaz bom rekel, jaz sem zelo zaupam ljudem, imajo ljudje čisto odprte roke. Vsaka podružnica ima svoje vodstvo, ima svojo piramido delovanja in njim zaupam. In če zaupaš zaposlenim, potem lahko stvari funkcionirajo. Marsikatero podjetje se ukvarja zelo veliko z zaposlenimi, predvsem zato, ker jih je težko dobiti. Nekateri pa pravijo, da težko obdržati. Kako ti gledaš na te stvari? Z zaposlenimi sigurno treba delati. Spet se vračam na vrednoto. Moraš biti spoštljiv do zaposlenih in mislim, da ta vrednota tudi dosti pomeni. Ampak graditi zgodbo skupaj. Se pravi, vsa zgodba nastane z zaposlenimi. Brez njih tudi te zgodbe ne bi bilo. Vse skupaj rabiš kupce, rabiš zaposlene in skupaj gradimo. A je še veliko ljudi takih v podjetju, ki jih je, ne vem, tvoj oče našel, zaposlil, imel ves čas ob sebi, pa zdaj to pot podjetja hodijo s tabo naprej? Dejansko dobro, zdaj ta ekipa se je zmanjšala, ker so pač tudi nekateri že šli v penzijo. So pa še, mislim, enih par jih je še iz tudi takrat, ko je bil oče, da dejansko so v ekipi že cel čas in sem zelo ponosen na njih. In to so, se pravi, brez zaposlenih, brez takih ljudi težko, da lahko narediš eno uspešno zgodbo. Na začetku sem kar namenoma izpostavil, da si iz Koroške. Misliš, da imate Korošci en kup enih prednosti, na primer ta trma zagotovo, odločenost se mi zdi, ne vem, imel sem priložnost govoriti s Tino Maze, a ne, tudi Korošica, in vidiš, da pri vas je pač samo ena možnost in to je, da greste do konca in da uspeh bo, da borbenost. Ja. Lej, sej, Korošci smo res bolj zaprti tam in dejansko, tako si že prej omenil, mi če hočemo nekam priti, že to je izziv in če hočem do Ljubljane, je to 2 uri ali še včasih čas več, kaj šele kako Dolenjsko, Primorsko in rabiš dejansko čas. In jaz se ponavadi kar zgodaj zjutraj odpravim na pot, da sem tudi pravi čas pri kupcih na določenih lokacijah, ki so bolj oddaljene in ni težava. Na SBC-ju smo začeli tudi eno stvar snemati, razbijanje mitov o podjetnikih, ne. In tam sprašujemo vas, lastnike podjetij, podjetnike, stvari, za katere sem bil tudi sam prepričan, da v resnici med ljudmi ne veljajo, ampak mislim, da kar. Ta poučljivost v Sloveniji je kar na visoki ravni, se mi zdi, in tudi nerazumevanje podjetništva in podjetniškega poklica ali pa biti lastnik. In ena stvar se mi zdi tam zelo zanimiva, zdaj, ko govoriva o delavcih, a ne. Smo dali, če ne moreš izplačati božičnice, potem nisi vreden, da si podjetnik in lastnik. Ob zadnji tej vladni akciji, ne, ko je bilo treba izplačati božičnice, pa bi mogoče samo dodal v SBC-ju, mislim, da ga ni podjetja, ki tega tako ali tako ne izplačuje, ne. Ampak je bilo to nerazumevanje, kako deluje podjetje, toliko veliko, ne, da se verjetno septembra, oktobra, novembra ne sprašuješ za dodatne določene stroške, ker ima že preračunano. Ta tematika je dostikrat izpostavljena, definitivno to ne sprejemamo tik pred zajci. Dejansko neki plani ali take odločitve s strani vlade dejansko morajo biti pravočasno povedane. Saj vsa podjetja morajo planirati neki del prihodkov, seveda ne leti v hišo kar tako, ampak ga moraš nekje privarčevati, saj noben nima denarja kar tako viška, da bo izplačal. Jaz mislim, da vsa dobra podjetja so božičnico izplačevala. Tudi vsi, ki imajo možnost, so izplačevali. Ampak spet je ta obveza, ni več isto, kot je pa bilo prej. Prej je bila neka nagrada ali pa nekaj, da je podjetje moralo delati dobro, kar je tudi pogoj za božičnico. Zdaj, če podjetje iz bilo katerega razloga dela slabo,
te ne moremo pričakovati taka izplačila. Saj od kod bomo vzeli denar? Tam, ko pa je možno, bo pa vsak rade volje dal, ker če želimo delavce obdržati, jih tudi moraš nadgraditi. In ta božičnica je nam naredila samo dejansko dodatno obremenitev, dodatno obvezo. Mi smo imeli božičnico že dosti let, jo že uporabljamo in tudi je bila višja. Boljše bi bilo mogoče omejiti te, iz mojega vidika gledano, božičnico. 300 € minimalna, 2000 maksimalna in da imaš tu možnost potem sam se odločati, kaj boš dal, če je že obvezna. Če pa tudi ne bi bila obvezna, bojo pa dobra podjetja vedno izplačevala. Zdaj, o podjetništvu bi te še eno stvar vprašal. Kako ti vidiš, kaj je pravzaprav podjetnik? Kdo je lastnik podjetja? Kakšne težave, skrbi in odgovornost v resnici nosi, no? Lastniki podjetja smo že lastniki podjetja, ampak mi smo dejansko samo tisti, ki upravljamo podjetje. Podjetje je ena samostojna enota, ki mora delovati samostojno. In mi smo tisti, ki jo vodimo. In skupaj z zaposlenimi, seveda. Kaj je tvoj največji strah? Neuspeh. Neuspeh, recimo, tega me zelo strah. Vseeno imam neko odgovornost, imam to strast podjetništva, da si želim, da se podjetje razvija in ta neuspeh tega me je zelo strah, bom rekel. A pa se je kdaj kaj takega že zgodilo? Do zdaj smo imeli dejansko eno večjo krizo, ali pa bom rekel dva taka cikla, bom rekel, ena je bila 2008 kriza, gospodarska kriza, ta je, bom rekel, kar fejst udarila, smo jo, bom rekel, tudi kar dobro zvozili, bom rekel, se je poznalo, dosti je bilo prilagoditev, ampak smo dobro zvozili. Druga je bila pa, mi smo prej bili, bom rekel, en kupec je pri nas imel kar, bom rekel, veliki delež v samem poslovanju. In tisti kupec takrat je nam šel v stečaj. In to je bil, bom rekel, tak šok, ko smo bili res na nitki preživetja v podjetju, ampak bom rekel, tudi takrat smo zadevo speljali, dobro zvozili in takrat sem si samo nekaj rekel. Nikoli več kupec pri nas ne bo presegal 10% celotnega prihodka. Tako da dejansko danes poslujemo zelo stabilno, bom rekel, največji kupec, če ima tam po 6%. Je to bilo še v času, ko je oče bil lastnik pa direktor? Lastnik, ja, direktor ne. Si bil pa že ti? Ja. A je bilo takrat težko? Ne vem, a je ta skrb, tako kot si rekel, da ste na nitki, a je spremenil kaj odnose, napetost? Ni spremenil napetost. Jaz bom rekel, zelo dobro je bilo, da je takrat bil tudi oče še dosti vpleten v podjetje, ker imaš sogovornika, imaš nekoga, s kom se lahko pogovarjaš. In bom rekel, smo res to bil te dni neprespanih noči, ampak na koncu smo našli skupno rešitev pa pravo pot naprej in da smo zadevo spravili. Ena stvar mi je tudi zanimiva pri vašem poslovanju v podjetju, vsaj takrat enkrat, ko si razlagal mladim, je bil odgovor, da se ne zanašaš na kredite. Da v resnici vse stvari, ki jih delate z lastnim denarjem. To je res, vse do danes, dejansko, pa še danes, poslujemo zdaj, mislim, enih 10-15 let, dejansko poslujemo res čisto brez kreditov. Vse večje investicije, ki jih delamo v tujini, pa ki smo jih delali, ali tudi pri nas, smo zaenkrat samo investirali iz lastnih sredstev. Zgodba se bo malo spremenila v naslednjih letih, ker pač imamo zdaj plano eno centralno skladišče graditi, projekt že teče, tako da zadeva bi se mogla konec leta začeti sprovajati in tu bomo dejansko potrebovali ponovno. In tega me je spet malo strah, ker nisem navajen tega. Ampak bo že. A je to tudi stara šola? Šola tvojega očeta, ki se je prenesla naprej, da delaš toliko, kot lahko, da greš tja, kamor lahko greš? To mislim, da je to stara šola še. Kaj tudi avto, na primer, nimate službenih na leasing ali pa kaj podobnega? Ne. To smo prekinili
takrat, ko je tista gospodarska kriza bila, od takrat naprej smo potem prekinili. Ker zdaj, če imam svoj avto, ga lahko vozim 3 leta ali pa 8 let. Če imam pa leasing, sem pa omejen potem. Ko govoriš z drugimi solastniki ali pa lastniki drugih podjetij, kaj te največkrat vprašajo? Kaj je tisto, kar rečejo, veš kaj, vi res dobro delate, vi se širite, imate stabilno poslovanje, kaj jih največkrat zanima? Bom rekel, mi nismo toliko zanimivo podjetje, mi smo le bolj malo podjetje, nismo toliko zanimivi za druge, tako da nimam toliko teh vprašanj. Tako se pa s kolegi pogovarjamo, pač nanese teme, razno, da se pač izmenjava bolj informacij. Okay. Kaj pa je prostor, kjer pa vsaj ti morda najbolj izklopiš pogovor o poslu? Kje je to? Je to športni dogodek, je to, ne vem, na telovadbi, na sprehodu, na morju, na dopustu? A človek, ki ob 4 ponoči vstane, da je 15 do 5 v pisarni in dela do popoldneva, sploh ima kdaj oddih od posla v glavi? Vprašanje. Tudi pri rekreaciji ga nimam. To je vprašanje, da bi si mogel v redu zamisliti, kje ga imam. Dostikrat ga imam moč kakih večerih, če se pogovarjamo z družino, ali če so kakšni obiski, takrat dostikrat odklopim od tega, ampak je pa zelo težko, bom rekel, se ti ta stvar se ti skozi vrti nekako. Ja, in zdaj bom skočil k tvojemu očetu, kljub temu, da praviš, da se še vrača, kadar je doma v službo. Kaj pa je on našel kot zamenjavo za podjetje, ki ga je postavil na noge, ustanovil, predal? Kaj je tisto, kar je zdaj v njegovi starosti enakovredno, da lahko pa o nečem drugem razmišlja in dela, kadar ne dela pri tebi? Jaz bom rekel, on je vsa leta prej, ko je bil v podjetništvu, dejansko skozi delal, vlagal v podjetje, nikoli dopust, si ni dosti jemal dopusta, res skozi delal. In hvala Bogu, da je spoznal, da si vsaj privošči 2-3krat na leto, da gre nekje na Kanarske, tam je spoznal svoje destinacije in kjer se najde, in tam gre ta res z mamo vsaj 2-3krat na leto za dlje časa na dopust, in to mu res privoščim, ker temu se je odrekal skozi in vsakemu čast. A je ponosen na sina in na njegove dosežke? Ti reče danes, ne vem, ko je že toliko časa od predaje, ne, tudi on je zdaj z svojo glavo in bolj sproščen verjetno v podjetju, a ti reče, kdaj Tomas, bravo, to si pa res dobro naredil? Jaz upam, da je ponosen, pa tudi jaz mislim, da včasih pohvali tudi in jaz mislim, da je ponosen. Kaj pa sam sebi daš kot nagrado, na primer, za te dosežke? Veš, vendarle, ko govoriva 15 milijonov evrov samo v Sloveniji, še dodatnih 10, če se ne motim, ne, ko govoriva o drugih skupinah, širitve, zdaj nova naložba v ta skupni center. Kaj je tisto, kar tebe nagradi ob poslu? Zdaj bom spet rekel, ob tem, da rečeš, to je super, rezultati so dobri, s čim se sam razvajaš, da rečeš, ok, to si bom pa lahko zdaj privoščil, zato ker smo dobro delali. Jaz sem zadovoljen, če lahko grem, da popijem, da pojem, kaj je tisto, kaj si želim, da si kak dan z družino privoščim, kak vikend, oddih. To mi je tisti dejansko, neki luksuz, bom rekel, kaj mi dosti pomeni. Drugače pa sem zadovoljen, vesel sem, da je družina srečna, da smo zadovoljni, da se dobro razumemo, da se z zaposlenimi dobro razumem, in to mi je pa tisti največja dodana vrednost, bom rekel, da se ne rabimo kregati. Čisto za konec, ne morem iz podjetja, seveda, ker govorijo o poslovni zgodbi. Če bi pogledal za 5 let naprej, oziroma ne vem, kakšen cikel je pri tebi, ko rečeš, da nekaj ocenjuješ ali pa pripravljaš, sam si rekel sem, ustavimo širitev, najprej poplačajmo, postavimo vse tako, kot moramo, ampak vendarle, čez 5 let, ko bova spet tukaj klepetala, pa bo leto 31, ne, se pravi to, od 91 do 31 je pa res že dolga doba. Kaj si želiš, kje bi bili s podjetjem? Jaz si želim samo, da imamo stabilno podjetje, da dobre ljudi ob sebi, ki so zadovoljni, plani za naprej. Jaz jih zelo nerad si postavljam neke cilje, imam jih v glavi sicer, ampak ne jih rad neki na veliko govorim, zato ker
toliko se v globalnem svetu danes dogaja, da ne vemo, kaj bo drugo leto, ne vemo, kaj bo čez 2 leti. In neke napovedi dajati je zelo, zelo težko in si niti ne upam in niti ne želim dajati. Bom pa vesel, če bom srečen, pa če bo ljudje okrog mene srečni in zadovoljni. In tudi kupci, če bojo zadovoljni z nami. A veš, bistvo teh pogovorov, ki jih imam to srečo, da vas lahko gostim v tem studiu, podjetnike, tiste, ki ste podjetje ustanovili ali pa jih vodite naprej, je v tem, da se marsikdo od tega kaj nauči. Ob očetu, pa ob tem, da si od prvega dneva praktično v podjetju, ko si rekel, da sem se res veliko naučil, kaj ti še daje neko dodatno, ne vem, modrost ali pa, a so to samo delovne izkušnje in vse to, kar si doživel, ali obstajajo, ne vem, knjige, podcasti, ljudje v Sloveniji, ki jih vpraša za nasvet ali pa kjer dobiš še kakšno modrost, ki ti pomaga pri tvojem vodenju? Je sigurno z podjetniki, z druženji podjetnikov, z podcasti, z raznimi zgodbami podjetij, ki jih danes lahko spremljamo na omrežjih in to je dejansko, dobiš vedno neke nova znanja, nove informacije in to te sigurno pelje naprej. A si kdaj predstavljal, da boš ti tisti, ki boš ta znanja delil? Ker danes jih, delil si jih na kavarni mladim podjetnikom, naslednikom, ko je bil tvoj sin, poleg pa vsi ostali dekleta in fantje, ki bodo morda nekoč prevzeli podjetja svojih staršev. Zdaj ti to počneš, zdaj si ti ta oče v resnici. Nikoli nisem razmišljal o tem in nikoli si nisem predstavljal tega. Tudi nikoli si nisem predstavljal, da sedel, da je tako. Še vseeno mislim, da dobro, izkušnje sigurno so, katere sem pridobil zdaj. Podjetje imamo še vseeno bolj tako, bom rekel, malo skromno in če sem komu lahko dal kako informacijo, pa če bom lahko še dal, z veseljem. Hvala, Tomas, da si prišel, hvala, da si bil vmes malce neskromen, vendarle, ko si govoril o širitvah in tako naprej, ampak se mi zdi, da je treba kar poudariti, ko govorimo o podjetju, ki ima 100 zaposlenih, se pravi 100 plač vsak mesec, 6 lokacij po Evropi, 15 milijonov doma, skupaj 25. Če bi bili več takih podjetij, pa več takih predanih ljudi, se mi zdi, da je to vendarle tudi za Slovenijo samo plus. Tako da skromno sva rekla na začetku, jo dava malo na stran in jo jaz popravljam. Hvala lepa, da si prišel in upam, da čez 5 let govoriva o teh novih dosežkih, prav? Ok, hvala tebi. Z veseljem. Vam pa hvala lepa, ker ste bili z nama. Kot sem rekel na začetku, Korošci so posebni ljudje, ampak njihova zgodba je vedno vredna. In kot je dejal tudi Tomas, oni so borci. Kam prideš s poslom, če si borec in imaš hkrati še izjemne delovne navade, predanost in je smisel tvojega življenja posel, pa kaže prav podjetje Fridro, ki ga Tomas zdaj vodi. Upam in verjamem, da ste se tudi v tem pogovoru kaj naučili. To je bila današnja poslovna zgodba na SBC-jevem podcastu. Hvala, do naslednjič.